Živjo, spet jaz. Poletje je minilo, spet iste težave, isti dvomi. Zverino sva na tankem ledu. Težko napovem, kaj se bo zgodilo, ker zmrazi me, če pomislim. Danes pa bom po dolgem času videla punce. Upam, da mi bodo pomagale. Vse ti bom povedala. Ja, mi da je tudi tebe, kako si ljubca naša. V redu. Vse nam povej. O, kako je že velik. Ja, ne, ga hranimo, raste, otroček naš. Kako se je vleklo to poletje brez vas, punce moje? A kako se je vleklo? A nisi bila s tem starim tvojim? Ja, ma se je ohladil. Kako to misliš ohladil? Bom bolj natančna. Midva sva trenutno na zmerno dopretežno. Kako? A pol nam ga sploh ne boš predstavila? Ne. Vse bom, sem da gre tale kladna fronta mi. Zihar je on kriv. Deci so itak ena velika megla. Kako lahko to rečeš? Moj zaročenec je pa pravi sončen mož. Kaj? Zaprosil te je. Nisi tega rekla. Familijo sem spoznala. In kakšni so? Ah, se veš, kakšni so židje. Trdo živi. Sploh pa deci. Jih ne premakneš niti za stopinjo. Ja. Ne, sam svojega bivšega se spomen. Zdaj je žja pod kap. Ah, ne bodi tok črno gleda. Ja, Kopriva ne pozebe. On kar malo treme. Zakaj? Še nisva, no se veš. Kaj nisva? Ja, nisva. Nista. Nista? Ne. Ne. Da. Nista. Živjo! Zakelca! Živ. Mladiček. Ja. Čau. Kako ste, češ palce? Dobro. Pa ti? Jaz sem super. Čaki, sam malo da nekaj razčistimo. Kaj sem jaz prele zuni slišala? Hočeš reči, da ni bilo nobenega tornada v spalnici? O, punce moje, le veste kaj. Nikar ne rind v zakon. Ker zakon je tako, kot vremenska hiša. Bom razložila. Poglej. Do poroke so deci sončki, pol pa, kadar je lep vreme, ga ni, kadar pa štije, pa leži doma, ti moš pa pol letati. Ja. Res? Ja. Tako. Ja. Tako. Ja. Tako. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Kaj? Kako ljubezen? A ne neha dežek? Ne, še zmer pada. O, revčka. Sam punce, vlaga mora biti. Na ta pravem mestu. Pobruho te. Ne. Pupne, podoljno. Kaj je, ki si vzela? Kaj je, ti tega ne razumeš. Kaj ne razumem? Bila sem na Maldivih. Genialno. Ekvator. Ja, območje visokega zračnega pritiska. Punce, čisti anticiklon. In to 14 dni. Vroče. Pa vlažno. Bravo. A si bila sama? Ne se pravim, da je bilo vlažno. Punce, meteorolog Carlos. A je bil lep? Ne, šepuje sam termometer, pa na 32 stopinja. Mene pa moj peljal v Izrael. Bež! Ja, lepo. Nekaj povej, a je bilo vredno? Vse je bilo, kar tako. Kaj? A se tudi na domačem terenu ni fant nič spozabil? Ne. Kako ne? Suša? Oh, fuck. Ja. Se je taka suša, ki pri meni ne more biti. Kako? Skoč sem sama doma. Ne, se sam kuham, otročka, seveda. Dica pa nikoder. Ne. Dobro. Bolj suša, ki pa vremenska hiša. To se pa je strinjamo. Joj, punce, vam se vse dogaja. Pri nama zverino je pa vse tako čuden, tako spremeljiv, tako nestabilno. En moment gre vse gor in ko je najlepša plima, skine čisto vseka. In ne vem, kje je, kaj dela, eno tako brez vetra je. Tako sem žalostna. Glej,
pred točo zvoniti, res ni prehitro. Tako da, lej, vse se bo uredilo, res. Tako je, Ljubica, tako je zdeci, jaz se popolnoma strinjam, pač ne moreš ga prekleniti nase. Nakaplati ste svoje mililitre, pa zgine, klin shodičo, je tako. Res je, res je. Manj te bo nase. Veš kaj, boš brez veterje, ko pa da te skozi glava boli zaradi njega. Tako. Je res, ja. Ne. Tako je. Kaj naj naredim? Kot da bi bil, ne vem, tako čuden je. Kot da bi ga luna nosila. Žalostna. Veš kaj, žabica, pet pa si nove čevle kup. Ja, pa torbica tudi, pa torbica. Pa torbica, vrinsko. O, vse slava ideja. Ko bi mi vse znal en povedati, kakšni so obeti za prihodnje. Ljubca, draga, zdaj me pa dobar poslušaš. Odnosi so kot vreme. Lahko predvideš, kakšno bo, ampak vedno takrat, ko nekaj pričakuješ, se vščije, tako. Tako, ker pazi, Ljubica, po dažju pa zmeraj posije sačke, ja, ker malo drugače, ne vem, drugega deca si naj. Ne vem, vem samo to, da ga imam rada. Sever, jug, vzhod, zahod, kam naj se obrnem? Zmerino! Počasi, poslušaj, neč ne govori. Moje sonce si, ki prežene oblak. Moja svetla zvezda, ki kaže poti. Mene ne zanimajo tvoje napake. Ko zagledam te, srce ponori. Ti si moje sonce. Wow, wow, wow. Ti si moje sonce. Ljubica, roce z mano. Bravo! Jezek v usta! O, to dačo! Gremo puci tole spit, tole na meni. Bravo, Ljubica, bravo! Hvala, Roberta. Tri, štir, kolikar kapal, toliko let. Bog nam daj na svet živet. Živijo, živijo, hoj živijo na svet. Bravo, Ljubica, ali prva čestitam, prva čestitam. Kako? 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 Kaj je? A to res se sanjamo? Ne, res je. Ušipan me, da bo vidno, Danes sem se dobila s puncami. Prikazal se je on. Prišel je nenapovedano, kot strela z jasnega. Zaprosil me je za roko. Zamajala so se mi tla pod nogami in stresla sem se kot po 6,8 stopni Richterjeve lestvice. Rekla sem, da kakšno življenje najo čaka. Tega ne more nihče napovedati. Kot je rekla moja prijateljica Miranda, odnos je kakor vreme. Lahko ga napoveš. A te še vedno preseneti kakšna nevihta.